V Lendavi so pred dnevi predstavili koncept projekta Lendava Evropska prestolnica kulture 2025 in sicer v delu, ki je vezan na ljubiteljsko kulturo. Ponovno so poudarili pomen sožitja različnih kultur. Gre predvsem za to, da se pripravljamo, da bomo kandidirali. Torej, končni cilj je še daleč. Pričakujemo, da se bomo prihodnje leto, da bo razpis strani vlade ali ministrstva za kulturo. In seveda takrat želimo biti čim bolj pripravljeni, ampak naša neka motivacija ni samo v tem, da eventualno dobimo ta naziv, ampak gre za proces, ki zelo je lepo vpet v te okvirje Evropske prestolnice kulture. To je eden od najuspešnejših, najprestižnejših projektov Evropske unije. Pravzaprav pa to naše sožitje tukaj, multikulturnost, večjezičnost, je pravzaprav pravi izziv, da to ponudimo. Vendar naša motivacija gre v drugo smer, ali pa črpamo svojo motivacijo tudi iz drugega in sicer iz bogate kulturne dediščine in iz tega, da je pač treba krepiti socialni in tudi človeški kapital v tem okolju, da bi lahko mladi ostali tukaj. Tako da pravzaprav je razlog in cilj je to posvetiti se mladim dati priložnost, da se ustvarijo kakovostno bivalno okolje. No, pred nekaj dnevi ste se dogovorili, podpisali tudi dogovore o sodelovanju z različnimi mesti. Kakšna je ta interakcija, kakšen je bil odziv vseh ostalih predstavnikov, uradnih predstavnikov mest, ki so skupaj z vami podpisali dogovore? Torej, Pomurska razvojna regija in sosednje Međimurje s Hrvaške in Zala iz Mađarske so pač tudi formalno pristopili, čeprav so podpirali že prej v tem kontekstu, da to vidijo kot gospodarski projekt, kot projekt pospeševanja razvoja turizma, kar tudi je, pa tudi večja mesta, regionalna središča, ki pač imajo že infrastrukturo in imajo vse nared, da naredimo kakšno skupno produkcijo že za prihodnje leto in da naredimo en čezmejni festival ali eno čezmejno ponudbo, kar je neka novost ali pa neka stvar, o kateri se veliko pogovarjamo že leta pa leta, je pa bolj malo storjeno na tem. Tako da predvsem je volja, je pripravljenost, sedaj pa nas čaka trdo delo. Ljubiteljska kultura je v Lendavi izrednega pomena za ohranjanje kulturne dediščine, prenašanje izročila in ne nazadnje tudi turistični utrip kraja. Res pripravljamo že 39. lendavsko trgatev, ki je pestra, bogata, in tudi prisotnost naših društev, naših krajevnih skupnosti je tudi bogata. Je okrog 50 skupin, je pravim okrog 800 nastopajočih. V začetku pravim so mažorete godba iz Kamnika, potem gre vinska kraljica z vinskimi vitezi, potem se predstavljajo starodobniki na kolesih pa z avtomobili, na to pa sledijo narodne noše, prekmurske, hrvaške, mađarske in romske. Za njimi pa sledijo vozovi, ki prikazujejo različne navade, različne šege, različne dogodivščine iz njihovega kraja, tako da sodelujejo v 15 vozovih in potem tu prikazujejo, pa še pobratene skupine imajo svoje zraven, res se pripravijo, da tudi kvalitetno prikažejo tisto, kar pa čutijo, da vsako leto prikažejo v tej povorki. Povorka bo trajala nekje uro pa pol, računamo, tako počasi bo šla skozi mestno jedro, postanek bo imela v Ribiškem domu. Je pa res ta dogodek nekaj posebnega, je tradicionalno, ki že res leta in leta privablja različne goste. Ljudje se že po vaseh pripravljajo, pa tudi v mestu Lendava, že skoraj po zimi, da potem vejo, kaj bodo predstavili in vsakič je nekaj novega, sicer v začetku smo hoteli, da bo samo vinogradništvo prikazano, ampak jaz mislim, da je dobro, da se malo tudi prikaže celotna naša občina, kje kaj kdo živi, kaj dela, kaj je tudi tisti biser, ki ga ima vsak kraj in tako da res so se potrudili, danes smo že videli, da so že šli v povorki in tudi se v tem smislu
smislu pripravljamo tudi na Evropsko prestolnico kulture. Seveda kulturna društva pa kulturna dediščina je velik pomen v tej igri in se že mi ne samo zdaj, tudi z vsemi našimi prireditvami pripravljamo na to, sodelujemo kulturna društva, društva iz drugih krajev privabljamo in povemo, kaj hočemo mi, kako želimo delati. Tudi skupine, naj bodo to folklorne ali dramske ali ljudski pevci, godci, zbori, gledališke skupine, vse smo privabili, tako da smo cel teden imeli na stolpu Vinarium vsak dan različne prireditve, ki so po moji oceni kar dobro uspele, tako da jaz mislim, da je to, kar prikazujemo, neka naša kulturna dediščina od naših prednikov, ki so nam zapustili. Privabljamo tudi mlade, sicer jih je malo težje privabiti, ampak so že nekateri, ki pristopijo zraven, pomagajo, mogoče malo na svoj modernejši način, ampak kljub temu je dobro, da se to dela, da se družimo, da sodelujemo in izmenjujemo si v različnih jezikih, narodnosti, vsa mnenja, vse, kar pač čutimo in jaz mislim, da je to lepa popotnica za Evropsko prestolnico kulture. No in če ostaneva še malo pri lendavski trgatvi, poudarili ste v predstavitvi, da je iz leta v leto drugačna, da skušate delati tudi na kvaliteti, kako doživljajo te spremembe, kako jih sprejemajo obiskovalci, vsi tisti, ki spremljajo to trgatev že desetletja? Tako, v začetku je bilo bolj na vinogradništvu, ne? Vse je pomembno vinogradništvo, zdaj pa potem počasi nekateri želijo drugače in kvalitetnejše tudi kostumi, tudi pripravijo voz drugače, praktično je že vides drugačen, ne. Jaz mislim, da ljudje kar dobro sprejmejo to, da vedno ni eno in isto, ne, in da je neka tudi mogoče ne samo povezano z krajem tako, pa tudi v šaljivi obliki, ne. Mogoče pa tudi včasih kakšni kritični, ne, to pač vse spada zraven, ampak jaz ne želim, da bi povezovali s politiko, ali ko kultura je kultura, kultura smo vsi, kultura smo ljudje različnih narodnosti, narodov in naj bo karkoli, kako ti srce veleva, tako ti delaj, spoštuj se, rad se imej in v skupini dobro delaj, pa tudi potem bo delo obrodilo velike sadove. No, ko ste že omenili, da izbirajo različne tematike, ne ostajajo samo pri vinogradništvu, katere tematike so tiste, ki so najpogostejše, katerih se sploh radi poslužujejo, da jih prikažejo na svojih vozovih? Seveda je tu vinogradništvo, to je še prisotno, potem pa so tudi razna poljska opravila, razni taki, kar se pač je delalo nekoč, ali po leti, ali po zimi, ne, različni te, recimo, delo s koruzo, ričkanje ali pa pospravljanje pridelkov, potem kakšne izdelave, kakih recimo grabelj, vilko so je nekoč delali, ne. Potem prikazujejo tudi delček tiste vsebine, ko so se družili nekje, ko so si izmenjavali svoje izkušnje, mnenja. Tako da jaz mislim, da je dobro uspelo tudi pri gledalcih. Seveda v začetku je mogoče tak, da so vedno bili pripravljeni samo na vinogradništvo, ampak potem skušamo jih tudi pripraviti na to, da naj tudi kaj drugega prikažejo, ampak le bistvo lendavske trgatve najbolj na vinogradništvu, ker je tudi lendavska trgatev že tako naziv te prireditve in naj ostane tako. Vinski vitezi, kraljica ne sme manjkati in tudi potem druženje v tej smeri. No in še zdaj beseda dve o Evropski prestolnici kulture. Ljubiteljska kultura je dejansko že stoletja stebr slovenstva, stebr druženja ljudi in pa same folklore. No kakšen bo prispevek ljubiteljske kulture tukaj v Lendavi k temu prestižnemu projektu? Mi smo se že lani začeli pripravljati, ne, ker tu naše področje je zelo tako eno specifično, smo ljudje z več narodnosti, narodmi, jeziki, kulturami, tako da te kulture nam veliko pripomorejo, da prispevamo eno celovitost našega kraja za Evropsko prestolnico kulture. Res je treba delati na tem sožitju, na medsebojnem sodelovanju in pa se povezovati. Ne? Jaz recimo pravim, da vsaka prireditev, ki je, mora vsebovati vse te kulture, ne? Slovensko, mađarsko,
slovensko, hrvaško, romsko, pa tudi tukaj živijo tudi Srbi ali pa kakre druge nacije in jih je treba povezovati. Tako kak imajo, kot so društva tudi, ne, različna, tako jih je tudi treba povezovati, tudi na prireditvah naj bodo prisotni. Eni pač imajo folklore, drugi imajo pevske zbore, tretji imajo gledališke predstave, ampak ko to vse povežeš v eno pravo obliko, povlečeš eno rdečo nit skozi vse to, je potem pa res lepo uspe vse to. No, ljubiteljska kultura deluje na osnovi prostovoljstva. Kako sprejemajo člani vaših društev, ki se vključujejo v vašo zvezo, dejstvo, da bo dela v tem letu potem verjetno toliko več, že vsa leta delate dosti na področju ljubiteljske kulture, zdaj bo potrebnega še več? Ja, res je, še več bomo delali zaradi tega, ker je potrebno. Ne? Zdaj pač moramo vsi skupaj stopiti, že jih spodbujamo, ampak jaz mislim, da ne bo problema, ker kdo dela s srcem, kdo dela na kulturnem področju že toliko let, pa tudi kdo je prisoten pri vseh teh prireditvah, jaz mislim, da ne bo težko, ker kdo dela brez plačila, jaz mislim, da tisti dela z dušo tudi, ne. Ko pa je že plačilo, te pa se že vleče stran, ne, tako da jaz mislim, da bodo vsi prispevali, kar se da iz svojega področja. Že vse skozi je govora tudi o mladih in njihovi vlogi. Vsekakor menim, da mladi v lokalnem okolju imajo velik potencial. Tudi s tem namenom smo letos odprli čisto novo prizorišče na odru pri ribiškem domu, ki ga v bistvu popolnosti tako organizirajo kot koordinirajo mladi. Tukaj lahko posebej izpostavim klub študentov Lendavar in pomursko mladinsko madžarsko skupnost. Torej oba predsednika s aktivisti zelo pomembno vplivata za to, da tudi letos, tako vam rekel, v mestu ogromno zabavnega programa. Odločili smo se tako, da v nekem pogovoru, v nekem dogovoru bi rekli, da ob četrtkih, petkih in sobotah ponudimo koncerte zabavne glasbe. Mislim, da so ti koncerti zelo dobro obnesli, torej seveda pač po evalvaciji bomo videli, kaj je bilo dejansko tisto, kar je bilo ustrezno, mogoče če je bila kje kakšna napaka. Glede na odziv obiskovalcev so vsi zelo zadovoljni, tudi prizorišče so pohvali, predvsem pa zelo pomembno, da mladi pridobivajo kompetence in znanosti in znanja, ki jim bodo v prihodnosti koristila. In menim, da tukaj pač v tem programskem sklopu Mlada Lendava, predvsem to, torej, da mladi, da jih opolnomočimo, da tudi na področju kulture, mogoče ostali storitveni dejavnosti, kot je recimo turizem, najdejo svoje mesto. In v tem letu smo dejansko naredili zelo velik korak. Ob tem je občina razpisala tudi javni poziv za študentsko in dijaško delo v tem letu. Torej študenti oziroma dijaki, ki imajo status oziroma potrdilo o vpisu v srednjo šolo, so lahko izbirali med 50, 100 ali 200 urami dela, spet v javnih zavodih iz področja kulture, turizma, komunale. Mi smo nekako potem naredili razrez in na koncu je bilo odobrenih 48 vlog. V bistvu, tako vam rekel, imamo torej na pogodbah 48 mladih, ki trenutno delajo, ki pomagajo pri organizaciji teh prireditev ali kot hostese, informatorji, kot pomoč na prireditvenem prostoru, torej vse vrste dela, predvsem z željo, da jih ohranimo, torej tukaj v lokalnem okolju, da jim ponudimo možnost, da počitniško delo opravijo v Lendavi, torej doma in mislim, da se je ta projekt odlično obnesel. Tako vam rekel tudi sam, kot neke vrste koordinator tega projekta, sem zelo zadovoljen z njim. Mislim, da vsekakor tudi z strani študentov in dijakov je bil zelo dobro sprejet. So dejansko razvili neka znanja, sposobnosti, ki jim bodo pomagala v prihodnosti, predvsem pa z delodajalci navezali pristen stik in pokazali, česar so dejansko sposobni. Tako bom rekel, mislim, da je to zelo pomembno. Torej dejansko ob tem projektu kandidature za Evropsko prestolnico kulture vsekakor je treba izpostaviti to mlado kreativnost, nekako ta dva pojma, ki vse skozi povezujemo, torej mladi občani naši, ki prinašajo neko novo energijo. Mislim, da smo tukaj naredili zelo velik korak naprej. Mislim, da se mladi počutijo zelo vključene. In jaz upam, da bo tudi v prihodnje sodelovanje potekalo tako tekoče in dobro, kot je do sedaj. In še morda besede ali dve o eni izmed vsebin naslednjega programskega sklopa. Vemo, da se ukvarjate z znanstveno raziskavo judovstva, no tudi judovstvo nekoč in danes bo vključeno oziroma vključujete v ta program Evropske prestolnice kulture. Torej vsekakor tukaj je potrebno spet izpostaviti, da se pogovarjamo z mladimi. Predvsem je želja torej mene, ki sem mogoče nekako, kljub temu, da sem še mlad, malce bolj izkušen na tem področju judovstva, si želim okoli sebe ustvariti eno študijsko skupino, ki ne bo akademska, ampak mogoče na začetku ljubiteljska, ampak bi želeli tudi šole, tako rekel, lansirati vsebine z področja judovske dediščine, judovske kulture in tako dalje. Torej Lendava, kot veste, zelo pomembno judovsko središče, bila
na začetku 20. stoletja. Tudi danes Lendava še vedno ohranja ogromno arhitekturnih spomenikov, med njimi sigurno izstopata sinagoga, dolgovaško-judovsko pokopališče in seveda se večina stavb na glavni ulici, ki imajo neki, tako bom rekel, ki imajo judovsko dušo vsaj deloma, tako bom rekel, torej judovski trgovci, ki so tukaj živeli, nas opominjajo na to cvetočo judovsko skupnost. Tako da v prihodnosti prav gotovo se bomo ukvarjali za zgodbo judovske dediščine, tudi glede na to, da je Evropsko leto kulturne dediščine, judovska zgodba prav gotovo med njimi, sploh glede na to, da so bili judje nosilci, tako bom rekel, meščanskega sloja, torej en pomembnih elementov tega meščanskega sloja, ki je na prelomu stoletja, 19. in 20. stoletjem, Lendavo dvignil na eno drugi nivo, torej Lendava kot okrajno mesto, kot regionalno središče, recimo ustanovitev prvega nogometnega kluba v Lendavi, zelo pomembno povezana prav tako z judovsko skupnostjo, pa recimo ustanovitev prve dežnikare na območju Avstro-Ogrske, prvi denarni zavod kot Donja Lendavska hranilnica in tako dalje. Torej, judovstvo postaja tak element, ki je zanimiv, mislim, da za mlade, je predvsem zelo eksotičen, kljub temu, da mogoče beseda ima čuden prizvok, ampak dan danes mislim, da mladi iščejo nekaj takega, torej čemu bi se lahko poglobili in našli svojo priložnost, tako bom rekel, na tem precej širokem področju raziskovanja, pa ne govorimo o znanstvenem, ampak mogoče bolj kot domoznanstvu, deloma tudi domoljubju in da se predvsem začutijo ne le judovsko zgodbo, ampak tudi ostale zgodbe, ki so krojile preteklost in mogoče še danes krojijo sedanjost v prihodnosti, verjetno tudi prihodnost našega kraja in da začutijo kot svojo in se začutijo del nje. Pred njimi je še veliko dela, a z opravljenim so, kot pravijo, že zdaj zadovoljni.